letošnjem velikonočnem tednu se tudi danes vidimo v 74. oddaji Male klinike cinizma. Glede na obilico gostov v današnji oddaji pa kar hitro k oglasom. Slike ni več, je ton še vedno z vami. Studio D. Prejšnji teden je bil teden boja proti rasizmu. V ta namen smo posneli anketo, takoj zatem pa gostimo v studiju strokovnjaka, ki nam bo povedal nekaj besed na to temo. A ti ločaš razliko med Slovenci pa ne Slovenci, tako na cesti, na zunaj? Odvisno. Odvisno, kjer ga vidim, ne vem. Po nekaterih se vidi, po nekaterih pa ne. Kako pa to opaziš? Kaj pa vem? Obleki. Ja, recimo, po obleki se lahko mogoče, no, ali pa po leseh, ne vem. Ne, nič ne ločim in tudi ne gledam, ker sem imela tudi moža Hrvata. So bolj črni so. Ločim, mislim, ne, po obleki v tem. V glavnem, na splošno, po obnašanju. Po obnašanju. Po mojem mnenju. Če pa z avtom so pa itak, imajo pa tiste zelene tablice. Da se ga ločiti po oblačenju, po obrazu, se pravi tudi po glasu ali pa tudi po narečju. Ne vem, malo bolj črni so pa taki. Južnjaki, mislim. Ja, oni so pa bolj blond, severnjaki. Slovenca naj bi rekel, mogoče so kakšni taki znaki, sem drugače pa naj bi rekel, kaj preveč očitni, ne. Aha, pogovoriti. Glas, mislim, kako govori, ne. Aha. Drugače pa ne, to ne delam razlik, ne. Ja. Mal po barvi kože, ne? Mogoče še, kaj pa vem, ne bi vedela več povedati. Nekako drugačni se mi zdi, da so mečken, ne veliki, no. A saj jaz sem pa poraščen bolenca, tako enca, tako, ne vem. No. Mislim, za me ni pomembno, ali je Slovenca ali ne. Važno, da je v redu človek. Kaj pa vem, nemam pojma, se ne poglabljam v to. Ali bi se mogel? Po faci. Kakšne barve, kakšne lase ima. Ja, kakor je. Ja? Kakor je. En se loči, eni ne. Kaj sem po vizi, po barvi, po laseh? Ja? Po vizi, ne. Edim po obnašanju lahko, fizionomiji. Pa po obrazu, pa malo tudi po noši, če pa spregovori pa sploh. Ne vem. Bolj so natančni tujce, po Slovenci. Kaj pa to pomembno sploh, mislim, da bi ločeval Slovence od neslovencev, ne vem. Zanima me, če se opazi. Ne, mislim, da sploh, mislim, niti ne opazujemo to, ker nismo nobeni kakšni nacionalisti ali pa rasisti, ne? Za nas so ljudje pač ljudje, ne? Ich bin Ausländer hier, verstehe. Danes gostimo v studiju sociologa magistra Janeza Bogataja. Lep pozdrav. Govorili bomo o rasizmu. Če bi želeli kaj komentirati, dodati, se mogoče samo uplesti v pogovor, lahko pokličete telefonsko številko 342-290.
Gospod Bogataj, ali lahko rečemo, da je rasizem problem tudi pri nas? No, moram reči, da Slovenci smo bolj introverten, vase obrnen narod, tako da navzven, v smislu nekih obračunavanj, ta problem ni tako izražen. Smo pa zato Slovenci toliko bolj privoščljiv narod, nagnjeni k obiranju in tu puščice letijo bolj proti neslovencem kot običajno. Kdaj se pojavi problem rasizma? V kakšnih okoliščinah? Poglejte, dokler ni v nekem prostoru več kot 10% predstavnikov naroda, ki ni avtohton, ta problem ni jasno izražen, se ga ne občuti. Se pravi, problem nastane, ko jih je nad 10, seveda pa je tudi odvisno od gospodarske situacije. Ko se začne ta slabšati, se začnejo iskati krivci in najprej se jih najde v tujcih. Tako na primer v Sloveniji, zaposlenost. Zakaj so naši brez službe, toliko južnjakov jo pa ima? Čeprav relativno gledano jih so oni veliko več brez službe. Seveda pa je rasizem tudi v korelaciji s stopnjo kulture določenega naroda, tako da v Skandinaviji na primer problemov s tujci nimajo, kaj ne da. No, naj tukaj omenim še en drug pojav. Gre za pojav, ko živita v neposredni bližini dva naroda, ki sta si precej podobna. In ravno ta podobnost je problematična. Želita biti čim bolj različna, če tukaj omenimo Srbe in Hrvate, čeprav za vojno prav gotovo ni to edini dejavnik, so mnogi drugi bolj pomembni, žal pa o tem danes ni beseda in o tem bi lahko govorili ure in ure. Res je. No, mogoče bomo prijeli kakšen telefonski klic, telefonska številka 342-290, lahko kaj komentirate, dodate. Halo? Ja, dobro. Halo. Dobar večer. Se lahko Dobre predstavite? Kaj zdaj tlele nekaj govorite na umnosti? Skud smo delali za te poznance po Srbe, kaj mislite, da bomo pa zdaj spet? Ali kaj? No, gospod, lahko komentirate in, no, kot sem že... Več. Hvala, gospod, na svidenje. Kot sem že prejle omenil, odnos do tujcev je v korelaciji s kulturo naroda, pa tudi posameznika, ne, kot je gospod sam dokazal. V redu. Gospod Bogataj, zahvaljujem se vam za obisk. Se mogoče še kdaj vidimo. No, če bo karkoli za pokomentirati, me veseli, če me pokličete in z veseljem pridem. Hvala. Ja, hvala tudi vam. Mala klinika cinizma sicer ni športna oddaja, vendar si dogodek, ki ga pričakujemo v naslednjih 7 tednih, zasluži več pozornosti, tako da ga bomo uvrstili tudi v naš program. Gre za košarkarski play-off, katerega se bo deležilo moštvo novomeške Krke in pričakujemo, da se bo tudi uvrstilo v najmočnejši rang tekmovanja po dolgih letih. Zato je z nami v studiju predsednik kluba novomeške Krke, to je Samo Plantan. Dobar dan. Ja, dobar dan. Košarka ima v Novem mestu dolgoletno tradicijo. Bi mogoče spregovoril par besed o tem, kdaj se je košarka pojavila v Novem mestu in kako so se zadeve razvijale vnaprej? Ja, jaz sem se aktivno udeležil košarke leta 73, se pravi nisem še tako star, ne? Ja. Ker se je dogajalo pa pred 73 letom, pa lahko povem le malo po izročilu. Košarka se je začela v Novem mestu in s tem tudi na Dolenjskem igrati pred 50 leti, natančno naslednje leto, to je leta 98, bo 50 obletnica kluba, za katero upamo, da jo bomo bučno proslavili v prvi ligi. Igrati se je začela košarka na Loki, na peščenih igriščih. Kdo so bili pa začetniki, pa ne bi vedel povedati, vem, da so bili Petrič, Andrej, pa mislim, da je bil še njegov brat,
Potlej so pa počasi prihajali Tone Perc, ki je že pokojni, Splih Aljože, Slavko Šetina, pa verjetno še kateri. Naj mi ne zamerijo, če jih bom izpustil, ki se jih ne spomnim. No in po spomnim. Letu 73, ko si prišel tudi ti, kako so stvari krenile? No, takrat je bil naš trener Petrič Andrej. No, Meška košarka je bilo ravno do 73. leta, že par let nazaj je bilo v sponu. Vrhunec pa je dosegla 1977. leta, ko smo se preko kvalifikacij igrali smo s košarkarskim klubom Triglav iz Kranja, uvrstili v drugo zvezdno ligo. No in to je bila tudi ena prelomnica za boljšo organizacijo kluba, za več dela v klubu, predvsem z mladimi kadri, ker naš klub je bil značilen, da se je napajal oziroma za igralci iz domačih logov. No in v tem drugi zvezdni ligi smo nekaj časa igrali, pa zaradi reorganizacije izpadali, pa se spet uvrstili v drugo ligo, pa potlej izpadali iz te lige zaradi slabše uvrstitve. Potlej smo nekaj časa igrali v medrepubliških ligah. Tam po letu 85 ali pa 87 se je pa začelo počasi spuščati kvaliteta košarke, začela je počasi stagnacija, ampak tako kot v vsakem športu. Ne? Približno na obdobje 10 let so paci in sponi posameznih klubov. In klub se je spustil prav do dna? Ne? Ja, klub je izpadl 91. leta, je izpadl v sezoni 91-92, je izpadl v najnižjo slovensko ligo. No, takrat smo pa tisti, ki smo včasih igrali, smo nov klub, malo rekreativni, ustanovili. No, potlej se pa smo se pa dogovorili, da bomo se združili, nastopili skupaj, ustanovili smo skupni klub in zdaj smo tukaj, kjer smo. Ne. No, prišli so, zrasli so tudi večji fantje, kot smo bili mi v tistih časih. Ne, in veseli me, da lahko v studiju pozdravim tudi Matjaža Smodiša. Matjaž, lepo zdrav. Evo, zdrav. Tvoj predsednik. Si spet zrastel? A, malo sem. Koliko? Ne, 3 cm. To malo. Evo, kar prosim, če se nama pridružiš, moram povedati našim gledalcem, da je bil da sta bila Matjaž Smodiš in Simon Petrov v prejšnjem mesecu s strani revije ekipa proglašena za najbolj atraktivna igralca v tej ligi, predvsem po zaslugi tistih potez, ko Simon vrže žogo Matjažu pod koš in jo ta v zraku sprejme in zabije. Ne. Teh dogodkov je v novomeški športni dvorani kar precej, ne? Ja, teh dogodkov je zelo veliko. Prvo me gre tudi malo atraktivno za publiko, kajti če ni publike, ni tako zanimivo igrati. No, publike je zdaj vsekakor veliko, še več bo pa prav gotovo v play-offu, ne? Ja, v primerjavi z lansko sezono, reden del je bilo letos malo manj gledalcev, verjetno zato, ker so pač vsi pričakovali, da bomo zmagovali z lahkoto, pa sicer pa zdaj pričakujemo, da jih bo več, ne, v play-offu. In da za eno dobro podporo s tribun, da se lahko vrstimo naprej. No, ampak po novem letu so tribune polne, kakor jaz sem reden del se končuje in nekako sigurno smo se vrstili naprej v to ligo Smerice. Ne. In po moje so gledalci pač prišli pogledati, ne, kako igramo, če so kakšne možnosti, da se vrstimo. In pač pričakoval sem malo več atraktivnosti, ker pač ni bilo več take potrebe po zmagi, take odgovornosti. No in te atraktivnosti vse več, posebno Matjaž Smodiš, moram povedati, da ga klubi po Sloveniji masovno lovijo, vlečejo za rokav, če bo prišel igrati k njim. Nekaj se govori tudi o Ameriki, vendar o tem raje nič. Matjaž, kdo te vse vabi? Ja, vabijo me predvsem prvoligaški klubi, so Satex, Olimpija. Kaj ti ponuja Olimpija? Olimpija ponuja večletno pogodbo, mislim, ogromno denarja in pač, recimo, igranje, ne vem,
prvi slovenski ligi, Euroligi bi bil v ekipi in pač vse, kar pride zraven, treningi in tako dalje. Matjaža Smodiša boste lahko videli v 7 tekmah play-offa v Novem mestu v športni dvorani od 2. aprila do 17. maja. Žreb še ni dokončen, ne? Ne, žreb je v nedeljo, to je jutri ob 12. je žreb. Zaradi zasedenosti dvorane bomo probali dobiti številko 8, to pomeni, da bi začeli s tekmo v gostih. Tekmovanje bo naporno, ker se igra sredo-sobota, vsak teden. No in prva tekma doma, če ne bodo to ugodili glede zasedenosti dvorane, bo že naslednjo soboto, to je danes teden. Aha, ne vemo pa s katero ekipo. Vi pričakujete, da boste tekme igrali ob sobotah in da bodo lahko gledalci deležni lepih, prijetnih, razburljivih sobot v športni dvorani vsako soboto? Mi pričakujemo, da bo dvorana polna, vsaj tako, kot je bila lansko leto, glede na atraktivnost košarke v Sloveniji in glede na atraktivnost košarke v Novem mestu. Če gledamo vsa leta nazaj, je Novo mesto imelo gledalce takoj za Olimpijo. Nekateri določenih časih nazaj, ko je bilo Olimpiji v krizi, smo imeli celo več gledalcev kot Olimpija. V zadnjih 2 letih pa mislim, da smo med prvimi 4 ekipami v Sloveniji, všteto s prvo ligo, po obisku gledalcev na tekmi. Imeli bomo tudi poseben program, da bo tudi malo zabave, malo šova, ne samo košarke. Nastopila bo godba Pom Pardon Pali godba. Potle bo nastopila ena stara gospa, to naj bo še skrivnost, katera stara gospa bo to. Potekala bo tudi nagradna igra, tako da mislim, da bo en velik spektakel v Novem mestu, še večji, kot je bilo to lansko leto. Normalno je, da pričakujemo, da se bomo uvrstili naprej, če pa ne, pa tudi ne bo tako velika tragedija. Še vedno bomo poskušali v Novem mestu vzgajati predvsem mlade igralce, ker mislimo, da imamo posluh za to, da smo z dosedanjim delom tudi to dokazali. No, seveda pa povabimo vse, ki jih zanima v športno dvorano, da podprejo košarkarski klub Krka v teh prelomnih tednih za ta klub, ko se bo po vsej verjetnosti spet uvrstil v prvo ligo. Matjaž, bo? Se bo? Ja. Jasno, da se bo. Jasno, evo. Programa bo pa tudi dovolj. Hvala za obisk v studiju in veliko sreče in uspeha. Hvala. Začenjamo z novo humoristično nanizanko, ki sicer ni bila posneta kot film. Gre za kuharske recepte, ki nam jih bo predstavljala gospa Tončka. Za začetek pa nam bo predstavila svoje stanovanje. Tončka pri telefoni. Ja, ne, zdaj sem po televiziji. Ja, Tončka pri televiziji. Po televiziji. Veste, koga mene so tlejeli se z televizije poklicali, so rekli, če bi lahko prišli sem kaj posnet. Sem rekla, podjedo pa pridite, se na vanj, za koga boste hodili. Dobro, malo, dobro, znam kuhat, ne, to prav je. Poljaj, koga še? In ne vem, mamečka, no mi je zdaj narodno, ko sem prvič na televiziji. Tako so rekli, da bom tudi kakšen recept kdaj povedala. Zdaj bi pa, veste koga, točno, atkar mi je mož še maro je bilo hodovna. Moj mož je revež, Francelj je bil revež, veste. Ampak, dobro, je umrl revež, pa jaz sem pa jaz tako živčna ratala. Jaz pa, kadar sem živčna, jaz tako jem. Jaz jem za 4, ne samo za 3. In zato pa zmeraj polju hladilnik in glavo visim, pa sem zmeraj prohlajena, ne. No, v glavnem, veste koga, vam bom jaz malo, boste zazdali, boste zastopili, ki vam bom pokazala, koga imam jaz tako, kaj postanovali, boste zastopili, za koga jaz tako dobro koham, ne. Poglejte, tlej li imam eno tako lepo kuhnico, tale je se sfeje, ne. Sem mi kupila prkotniki, meni všeč, ne vem, taka bela, lepa, potem velik predajčko ima in se zelo dobro porablja, ne.
No, pa imamo zdaj naprej, gre mi stavljele. Gledajte, tjelje dan imam pa tako fino kuhno, dvaj kuhne v en kuhin. Ta je narta boljša men. Tjelje dan, če prijede veliko ljudi, pogledajte, koliko imam mize. Ena, dve, tri mize. Por vsak sedi skor 10 ljudi. To je min grede, to ljudje jaz pošlehtam takoj, ne? No, tjelje je kuhinca, gledajte, to ljudje, tjelje prostor je pa tak, bolj, kuhinca rekla min grede, ne? Zdaj bomo pa še tlele v kuhno, ne? Lejte, ta je tudi fena. Če pride Štefan, tam lele, on ga rad kdaj kaj popeje, ne? Pojmo pa, kaj še narezek naredim, pa to, je pa tudi kdaj kaj še na meso razbijem se s onem tamahalkem ali koga je, ne? Razbijem, tudi če odarim po polite se z ona sekjelo, ne, nič narobe, ne? To ostane celo, se vidite, kakšno je, čist novo. Ob sobotah pa tole dam v roza, ko se skrip, pa grema, haj to Tarško goro, pa grema, ne? Dajte, tlejene naprej je pa tolele. Tolele je pa koga? Kuhna. In v tej kuhni je, ta kuhna je zlata vredna. Jaz vam povem, takrat, ki je bil če Francim živ, takrat je bilo dolšno. Ko sem tole kuhne kipela, parkotniki, tolele kuhna, je pa Francoj zmerem doma bil. Za koga? Zato, ko ima šank. Ali je šank, je našega Francoj naprvezal na dom. Jaz, veste, koga je bilo? Sem rekla, Francoj, zdaj pa dost. Za koga skozi tam je po gostinah hodiš? Je rekel, ja, zato, ko ima jo šank. Sem rekla, v redu, bom pa šank pila, pa sem ga. Pa je bilo v redu. Pa gremo, ajde, gremo naprej. No, tukaj, veste, koga je bilo pa tle? Tole je bil prazen prostor, in sajta sem rekla, kaj povem, ali bi imela kabinet, ali bi imela kaj drugega, sem rekla, ne sem se mogla odločiti, pa nekaj denarja sem pa še imela, sem rekla, ah, bom pa kuhne kipila, ne? Pa sem je kipila, ne? Taka fina, jaz bom rekla, tudi imam za take italijanske jedi, če pride Giovanni, ne? Ta, aj pa una, koga je, kako je že imeno, Jezus Francesca. Ne, ona ima tudi zelo rada, če jaz v tej kuhni njej postrežem, ne. In bom rekla, tole je meni všeč, ki je tako belo vse. Ki je bela, ki je steklena, ki ima toliko predajčku, vsega. A veste, koga vse včasih kaj ne najdeš, ne. Ampak, kaj pa češ, vse pa že najdeš, ne. Tako, lejte, tlini naprej, je pa še na en prostor in ne boste verjeli še na kuhna, ne. In tale je pa tako, bom rekla, malo bolj zamahjena, za zamahjene zadeve in včasih pripeljem kešenga, ne, tako na obisk, pa predem v tole kuhnico, ne. In včasih je bilo tako, no, je prišel, pa smo kaj popili, pa pojeli, pa se veste, kako je to, ne. Pa češ pa reč, ne, drugega, ne, oprosti mi pape, ne, pa je bilo. V glavnem, tale kuhna je zlata vredna zato, ker ima tole pečečko. In tale pečečka je taka, da se da fajn pocat, ne. Potem tale štedeljnik mi je tudi všeč, se da tudi orenk spocat, zglancat, ne. Pa tako. V glavnem, tale kuhnica je bila kupljena, veste kje? Pri Mačkuci, pri Kotniki. Tam sem kipela tole kuhna, pa še eno, pa še, ja. V glavnem, prikotniki imajo dobre kuhne, jaz vam povem. In ne bom povedala, če to, ne bom povedala, ker ne smem povedati. So rekli, da ne smem povedati, ampak bom, ne dobro, ne bom povedala, da, veste koga, da sem je pripeljali in zastojn zmontirali. Kar tako, zastojn. Sem rekla, v redu, fantje, pejte, boste enkrat pil. Pa sem je zmontirali, ne, pa je bilo. V glavnem, tako bom jaz rekla, to je, zelje, za enkrat bo kar v redu, ne. Drugič, vam bom pa še kaj povedala, kakšna, ne vem, kakšna zgodbica, kakšen recept, ne, pa kaj tazga, kaj koristnega, ne, pa še glejte, ne, v redu, lepo se imejte, veselji bodte, nasvidenje.
In Jani se je spremenil v Sašo tam. Torej, lepo pozdravljeni tudi v nagradni igri v oddaji Mala klinika cinizma. Tokrat bomo podelili kaseto, video kaseto s filmom Spomini mame Manke. Kaseta je išla prejšnji četrtek. Podelila pa jo bo naša posebna gostja, in sicer gospa Manka. Zdaj jo pa že vsak hip pričakujemo. Sem trenutek. Kako? Prihaja, ne? No, prihaja, gospa ni mogla tako hitro se pripraviti. Sem trenutek, nekaj očitno narobe, sem mečkan. Gospa, kaj se boste prišla, ne? Jaz da smeri, ja nemam nobene ta prave frizure. Kaj nimate frizure, kdaj ste jo pa že imela, no? Lepo. Koga? Veš koga? Da jaz nemam frizure, te bom že dala svojega boga. Sem se šla prav po sebi pofrizirati, tudi bom šla lahko v športno dvorano, ki bo tam play off. Tejsto, kaj je že košarka, bom ob sobotah tam nekaj potlek pomivala, ali koga? Zdaj pa si to mene že v bistvu ne zanima, kaj le vas gledalci čakajo, ker imamo, morate podeliti kaseto, smo se tako dogovorili. Veš koga? Ne bom nikamer šla, ker me naj kek toliko plačal. No, gospa, to se boste vedel podaj izmenila. No, očitno gospe Manke ne bo, tako da bom moral sam podeliti torej to kaseto. No in zato že pozdravljam prve gledalce. Lep dober večer. In nekaj je krasno zašumelo. No, tudi pri njih je očitno dež, ne samo pri nas. Lep dober večer še enkrat. Naša telefonska številka je 342-290, če se ne motim. In seveda, če boste pravilno odgovorili na nagradno vprašanje. Pero! Pero! Nagradno vprašanje! Sem trenutek. Mečkan, smo pozabili nagradno vprašanje. Lep dober večer želim. No, ta bo pa dobra. Aha, še enkrat telefon zvoni. Sebastijan, jedno se bomo morala pa ta čas nekaj spomeniti, eno nagradno vprašanje. Sebastijan, kaj bi ti rekel? Halo? Dobro večer. No, ta je pa dobra. Tale naša novomeška centrala je že spet izkazala se, prav dobro. Pero, kaj Telekom sponzoru daje? Ni, ne? In tudi nikdar ne bo. Nobeden še ni uspel prideti noter. Očitno vsi... Res, očitno vsi hočejo mamo Manko. Dober večer. No, nagradno vprašanje pa lahko zdaj že povem, sem si ga že spomnil. Nagradno vprašanje se glasi, koliko kratkih zgodb je v filmu Spomini mame Manke. Ja? Halo? Halo? Ja, dober večer. Dober večer. Kdo je z nami? Slavko z Novega mesta. Slavko z Novega mesta. No, pa mogoče vi bi znali odgovoriti na vprašanje, koliko kratkih zgodb je v filmu Spomini mame Manke? Kaj to treba točno povedati? Ja. Ali pa približno? Tam, približno točno, nekaj tazga. Šest. Ja. Kako ste rekli? Šest. Ne bo res, ne bo. Žal. Žal. Ja. No, mi pa počakamo na drug klic, lahko pa pomagam, glede na to, da se nam čas izmika, da jih je več, ne? Več jih je. Dobar dan. Dobar večer. Koliko zgodb bo? 41. 41, mogoče, ja, 41, kdaj drugič? Žal, jih je manj. Hvala lepa. 41, seba, si slišal, 41 zgodb. Veš, to ljudje verjetno mislijo, koliko delo so oni razsekali to. Sprašujem po tem, o Irena, koliko delov je v filmu. Dobar večer. Dobar večer. Ja, živjo, kdo je z nami? Vanja. Vanja, Vanja, odkot kličeš? Iz Stranske vasi. To je pa sigurno, ki je v okolici Novega mesta. Ja. Res? No, zdaj mi pa povej, koliko zgodb je v tem filmu. 18. Ne, ni 18. Žal, Vanja. Ja. Samo eno številko bi morala stran dati, pa bi bilo, ne? Ampak žal. 18, ne? Zdaj, če ste poslušali. Eno številko damo stran in dobimo odgovor. Dobro večer. Dobro večer. Ja, kdo je z nami? Tatjana, pred telefonu. Tatjana, odkot? Iz Novega mesta. Tatjana, koliko zgodb je v filmu? 17. Ni res. Ne. Ne bo držalo. Pa drugič. Pa drugič, res je. Ja.
Kaj ne podelimo? Še eno možnost bomo dali. Če sem rekel številka 18, pa daš eno številko stran, tuk zgodb je. Dobro večer. Dobro večer. Ja, kdo nas kliče? Milan tukaj iz Novega mesta. Iz Novega mesta. Mogoče vi veste, koliko zgodb. Točno tako. 8 zgodb je. Zdaj ne bom spraševal, kakšni so naslovi, ker tudi sam ne vem. Torej, dobili ste tole kaseto, gre za TV komedijo Spomini mame manke, naslov boste pustili v režiji. Ste mogoče že si ogledali, kjerkrat kaj tazga? Ja, ker imam ženo kaseto vaše. Imate ženo doma? Prvo. A ja, ta prvo. No, zdaj boste pa še to drugo dobili, da bo zbirka popolna. Tako, ko sem tudi pri vas dobil. A, no, krasno. Krasno. No, hvala lepa za sodelovanje. Prosim. Torej, to bi bilo, pa če se jaz ne motim, tudi vse v nocončni vdaji Mala klinika cinizma. Nagrado smo podelili, pa se poslovimo, ne? Nasvidenje. So lay me down to sleep, please Lord, I'll take my soul away. Now I'm all alone. Somebody's watching me, now let me find another plan.